Lepo pozdravljeni. Danes bomo izdelovali beležko iz stare voščilnice. Za izdelavo potrebujemo nekaj papirja, lahko je baron ali bel preprost. Staro voščilnico, jaz sem izbrala kar tole, letošnjo. Potem nekaj, da bomo prebodli. To je to nit oziroma šivanka, lahko pa je kakršenkoli pripomoček, ki bo prebodil papir. Poleg tega potrebujemo še škarje. Če pa želite, lahko tudi vzamete kakšno takšno kost za zgladiti, šlo bo tudi s škarjami. In pa samo nit. In lahko kar začnemo. Najprej vzamemo papir in ga damo na polovico, prepognemo. Pri tem si lahko pomagamo z našo kostjo. Lahko si pomagamo tudi z ročajem škarij. In prepognemo. Ko smo prepognili naše papirje, vzamemo voščilnico in jih damo takole notri, kot da bi imeli zveščič. Odločimo se, kje bomo naredili naše luknjice in naredimo dve luknjici. Pri tem naj vam pomagajo starši. Sedaj, ko smo priluknjali liste, vzamemo nekaj vrvice. Približno dve dolžini našega blokca. Sedaj vzamemo vrvico in če je luknjica dovolj velika, lahko to naredimo kar brez šivanke ali pa si pomagamo šivanko. Zavezano, premaknemo našo zankico čisto do luknjice in previdno odrežemo ostanek. Tako, sedaj je večina dela že opravljenega in lahko pogledamo, kaj je nastalo. Kot vidite, to še ni najbolj lično, zato odrežemo vse tisto, kar je viška, se pravi, kar odrežite. Tako. Potem, ko smo odrezali vse odvečen papir, je naša beležka končana.